Lepo pozdravljeni. Ja, kot je omenila že Tina, ob pravopisnih pravilih nastaja tudi slovarski del pravopisa in sicer pri e-pravopisu z izrazom rastoči slovar mislimo ne le to, da se vsako leto slovar poveča za večje število slovarskih sestavkov, ampak da se povečuje tudi mikrostrukturno, torej z novimi primeri, zvezami, zgledi rabe, ki lahko predstavljajo vsebino še z druge perspektive. V primerjavi z zadnjim, torej veljavnim pravopisnim slovarjem iz leta 2001, ki ga je številčna izkušena slovaropisna ekipa, ki je sodelovala pravzaprav pri zadnjih zvezkih SSKJ, pripravljala 10 let, na osnovi gradiva, ki je bilo pripravljeno za in zbrano za SSKJ, po nastanku pravopisnih pravil, pa e-pravopis nastaja vzporedno s pravili. In sicer v najmlajši sekciji inštituta, pravopisni, kjer del skupine pripravlja slovarske sestavke, redigira, sodelavci ožje skupine pravopisne komisije pa skrbijo za povezave in usklajenost slovarja z nastajajočimi pravili. Torej, kratna izdelava pravil in slovarja je metodološki izziv, saj potem, ko je pravilo pripravljeno, z uslovarjanjem besed, ki ponazarjajo pravilo, redakcijska skupina v gradivu preverja ustreznost pripravljenega pravila in v bistvu ponuja in povratno informacijo pravopisni komisiji, kar vnaša v delo komisije in ta raziskovalni pristop kar precejšno dinamiko. Novo je tudi to, da je gradivo povsem novo. Poiskano ni samo po korpusih, ki so nekateri za naše potrebe zdaj že kar zastareli, vsekakor ga iščemo po različnih priročnikih in je staro največ 30 letja, predvsem pa smo segli tudi v strokovni jezik v podljudno znanstvena besedila. Torej, slovar predstavlja gradivsko razširitev pravil. Kaj to pomeni? Če vi v pravilih najdete podatek, da se beseda zvezdica pri imenih nagrad pojavlja zapisana z malo začetnico, potem v tej interaktivni izdaji kliknete na besedo zvezdica, potem lahko v slovarju preberete, na primer v primerjavi s SKJ-jem, kjer izveste, da ima zvezdica v slovenščini 6 pomenov, pa v e-pravopisu poleg univerzalnih podatkov o izgovoru, o zapisu, sklanjanju, dobite še podatek o tem, da se v zvezi zvezdica zaspanka, piše ta zvezdica z malo, da je Mišljenova zvezdica nagrada in da je tudi tu zapisana z malo ob pridevniku, ki pa je z veliko. Potem pa nas zanima tudi stičnost znamenja, naprimer izveste, kako zapisati zvezdico kot oznako kakovosti, naprimer ob imenu hotela ali pa oznako za rojstvo v biografskem leksikonu. Redaktorsko oko je torej najbolj pozorno na normativne, torej pač jezikovne zadrege ljudi, ki jih zbiramo sistematično tudi prek jezikovne svetovalnice Inštituta za slovenski jezik. V primerjavi s predhodnim pravopisnim slovarjem so v e-pravopisu vse besede ponazorjene tudi v besedilu, vsaj v besednih zvezah, poudarek je na imenih, zlasti tujih, kjer imajo uporabniki največ težav, torej pri njihovem sklanjanju, tvorbi pridevnika. Pri imenih bolj znanih mest držav pa smo seveda pozorni tudi prvič na različne zamenjave pomena, metonimije, naprimer pogovori med Moskvo in Brusljem. Vsakoletni prirastek je objavljen na portali Fran, tudi v obliki e-knjige in lani smo slovarski zbirki dodali 1370 istočnic. Še o pravopisnih kategorijah e-pravopisa. Te so publikacija, ki z vsakoletnim prirastkom uporabnikom omogoča vpogled v proces prenove pravopisnih pravil in tudi nastajanje novega pravopisnega slovarja, se pravi, da združuje oboje.
Pri prenovi pravopisa namreč izhajamo iz želje po preseganju zasnove predhodnih pravopisov in sicer predvsem s hkratnim nastajanjem pravil in slovarja in tudi njuno medsebojno povezanostjo, o kateri je govorila že Helena. Da bi to vez med slovarskimi redakcijami in pravopisnimi pravili napravili bolj razvidno, smo se odločili, da bomo slovarske sestavke povezali v problemske sklope s skupnim imenovalcem in te smo poimenovali pravopisne kategorije. V publikaciji uporabnike torej obveščamo o tem, v kateri problematik ali problemski ali normativni, delno tudi pomenski okvir slovenskega knjižnega jezika se uvrščajo istočnice oziroma skupine istočnic. Hkrati pa povemo tudi, s katerimi pravopisnimi pravili so povezane in te povezave pokomentiramo. Komentarji so zaokroženi komentarji sklopov slovarskih redakcij, v njih sproti pojasnjujemo tudi odstopanja od obstajajočega kodifikacijskega priročnika, torej slovarja zlasti in pravil slovenskega pravopisa 2001. V letu ustanovitve zbirke, to je bilo že leta 2015, smo vanje vključili prvih 16 problemskih sklopov, letos jih je, če sem prav štela, skupaj že 91. V pravopisne kategorije e-pravopisa 2021, ki jih danes predstavljamo, je bilo dodanih glede na prejšnje leto 14 novih problemskih sklopov. Nekateri med njimi se bodo seveda še dopolnjevali, kakor se dopolnjujejo od vsega začetka vsi sklopi, ki smo jih v zbirko umeščali. Lani dodani sklopi so glasbeni izrazi, horoskopska znamenja, imena nebesnih teles in pojmov, imena otokov, polotokov, otoči, nekrajevna imena, včasih so bila to nenaselbinska, podredne zloženke, prebivalska imena iz imen krajev, prevzeta občna poimenovanja, pridevniki iz zemljepisnih nekrajevnih imen, priredne zloženke, svojilni pridevniki iz zemljepisnih imen in iz občnih poimenovanj. Čisto nova pa sta tudi sklopa italijanščina in španščina, ki se pa že navezujeta na prenovljene preglednice za prevzemanje iz tujih jezikov, ki sem jih omenjala tudi v povezavi z monografijo in ki jih bomo na spletišču pravopisa 8.0 kmalo začeli objavljati za javno razpravo, v kateri vas seveda že zdaj s Heleno vljudno vabiva, ker nam vaši komentarji pomagajo pri nadaljnem odločanju in oblikovanju pravopisa. Hvala.